pozdrav še na tem zaključnem drugem delu našega današnjega prvega dne, dveh posveta, ki smo ga soorganizirali, trije muzeji, poleg naš še Pokrajinski muzej Kočevje in Muzej novejše in sodobne zgodovine Slovenije. Gre za seveda eno izmed aktivnosti našega projekta oziroma programa letošnjega v 80-letnici konca vojne in seveda ta program nekako je del našega celega leta in se prepleta seveda z vsemi aktivnostmi, ki jih izvajamo tukaj v muzeju, pa seveda tudi izven muzeja oziroma s sorodnimi organizacijami. Mogoče ste ta teden že zasledili, da smo z Združenjem Zveze borcev za vrednote NOB pripravili spominsko slovesnost o vojnem obdobju. Tako da ne pozabim, vas zdaj že vabim jutri v Kočevje ob 10:00 v Pokrajinski muzej Kočevje, da se nam pridružite. Nekaj referentov bo istih, kot je bilo danes, nekateri pa seveda tudi drugi. Potem po 5:00 je tudi dogodek v obdnevih kočevrske kulture, ki se odvijajo vsako leto na Kočevskem. Zdaj smo pa seveda v tem drugem delu, ko bomo vam predstavili prenovo oziroma dopolnitev naše stalne razstave Posavje pod 9 zastavami oziroma pod 9 zastavami Posavje 1990. In smo veseli, da je z nami kar nekaj vas, ki ste donirali svoj čas, donirali svoje predmete, ki smo jih nekako umestili na novo na razstavo, oziroma ne bi rada veliko o tem govorila, ker je bolj prav, da o tem govorijo moje sodelavke. Zdaj, otvoritev smo si zamislili tako. Najprej bo Miša predstavila ta svoj del, oprosti Mihaela Kovačič svoj del, in bomo si ogledali tudi ta kratek del teh njenih pogovorov, ki so se odvijali letos kot del tega projekta in bodo del tudi stalne razstave. Potem bomo tukaj se še zahvalili vsem, ki ste nam pomagali, in pa poseben del razstave je pa pripravila naša kolegica doktorica Ivanka Počkar. Od raja do pekla. To smo dali naslov takšen, ker so res šli iz urejenih domov, ki so ravno prosperirali. Nekateri so začeli z gradnjo in tako naprej, kar v redu je bilo, in potem so šli v pekel. In ko so prišli nazaj, govorimo o izgnancih naših, so že spet prišli v pekel, ker so bile večinoma hiše slabo vzdrževane ali pa jih sploh več ni bilo. Ampak nekateri so vzeli s seboj tudi kakšno tako lepo napravo, kot je ta harmonika, ki jih je spremljala ves čas v izgnanstvu in kjer so tolažili sebe in ostale prisilno izgnane v teh 4 letih vojne. In ta harmonika je prišla tudi nazaj. Imeli so to srečo, da so jo uspeli prinesti s seboj, medtem ko mnogi niso niti samega sebe prinesli več nazaj s seboj. No, to je samo ena od osebnih pričevanj gospoda Ureka, gospoda Antona Ureka, ki je podaril potem to harmoniko Posavskemu muzeju, in sicer to tako, da sem šla jaz na njegov dom, on je še zadnjikrat zaigral na njo, o čemer priča tale fotografija, potem jo je postavil na mizo in je dal roko na harmoniko in se je prav videlo, kako se čustveno poslavlja od nje. No, tukaj je pa potem še 6 ostalih pripovedi oziroma osebnih resnic, kot mi rečemo. Tu je resnica o Augustu Hegenköterju, duhovniku, ki je bil ves čas z izgnanci in sploh z delavci v Nemčiji že predtem in je povezano s neko kartico z cerkve, ki jo je poslal tukajšnjim ljudem. Govoril je 15 jezikov in tako naprej, zelo zanimiva pripoved o njem.
Potem je tu še razstavljena violina, na katero je igral nemški kočevski Nemec, fotograf in violinist Dornik. Potem, ko je pobegnil v Avstrijo, so ostale te violine tukaj in so šle v roke nadarjeni violinistki, umetnici Cvetki Miloš, zdaj pa so v zasebni lasti in gostujejo tukaj na tej razstavi. Potem so še 4 zgodbe, preveč, kaj ne? Anice Komočar, ki pa ni bila izgnana in ne njena družina in je hodila skupaj s kočevarskimi otroki Veliko dolino v šolo, kjer so se seveda učili po sili nemškega jezika. Tu je tukaj še izgnanski dnevnik gospoda Sumreka, v katerem popisuje vse to dogajanje iz dneva v dan, ko so bili na suženskem delu pravzaprav v Nemčiji. In pa seveda še zgodba Johna Činkla, moram že reči mojega prijatelja na Floridi, 94-letnega nemškega kočevarja, ki je bila njihova družina pa tudi izgnana na koncu v Avstrijo in pristal je v Ameriki. Začelo se je pa tako, da je iz raja, tako iz Grčaric na Kočevskem, so jih v prostovoljno prisilnico poslali v Posavje. Kot je bilo povedano že danes, letos mineva 80 let od konca druge svetovne vojne in ob tej priložnosti smo se v muzeju odločili leto posvetiti osvetlitvi prepletanja usod posavskih izgnancev in kočevskih Nemcev med drugo svetovno vojno na naših posavskih tleh. Pot raziskovanja me je peljala od izgnancev do kočevarjev k zgodovini začetkov Posavskega muzeja Brežice, ki je vpeta v to dogajanje. Nemški okupator je od oktobra 1941 do junija 1942 preko zbirnega taborišča Reichenburg izgnal približno 37.000 Slovencev iz Posavja in Obsotelja. Izgnane Slovence so namestili v več kot 300 delovnih taboriščih, na izpraznjene domove izgnanih družin pa so naselili 11.500 kočevskih Nemcev in Nemce iz Tirolske, Dobruđe, Besarabije ter Bukovine. Po koncu druge svetovne vojne so se preživeli izgnanci vrnili na svoje domove v Posavje, kočevski Nemci pa so svojo domovino izgubili in se razkropili po svetu. V Krškem je Muzejsko društvo za politično okrajo Krško in Brežice ustanovilo muzej 10. novembra 1940 pod posvečeni cerkvici Svetega Duha. Muzej je med vojno deloval naprej z namenom utrjevanja nemštva. Najprej je bil preimenovan v Heimatsmuseum Gurkfeld, domovinski muzej Krško. Ob njegovi razširitvi, ki je obsegala od posvečeno cerkvico Svetega Duha in tako imenovano Valvazorjevo hišo, danes vemo, da Valvazor ni živel v tej hiši, ampak je živel v Mencingerjevi hiši, pa je ta muzej razširjen in dobil ime Raner Kreismuseum ali Okrožni muzej Brežice, ki so ga svečano odprli 30.9.1943. Kočevski Nemci so seboj v Posavje prinesli manjšo etnografsko zbirko, ki je svoje mesto dobila v tej Valvazorjevi hiši. Na stalni razstavi pod 9 zastavami Posavje 1990 sem predstavila 5 fotografij muzejske postavitve kočevarske etnografske zbirke, ki jih hranijo v Pokrajinskem arhivu Maribor. Sodelovko kustosinjo etnologinjo Stanko Glogovič sva poiskali 10 predmetov iz fotografij v etnološki zbirki Posavskega muzeja Brežice, ki so sodeč po fotografijah ostanek kočevarske etnografske zbirke in jih postavili na ogled na tej naši stalni razstavi novejše zgodovine. Na ogled
kot poskus rekonstrukcije Hočevarske etnografske zbirke. Po osvoboditvi je bil junija 1945 odprt Narodni muzej Krško, kjer je domoval vse do konca leta 1948, ko so morali muzejski delavci preseliti celotno zbirko v grad Brežice. In tako je 26. junija 1949 slovesno bil odprt Posavski muzej Brežice. V 10 letih svojih začetkov je muzej zamenjal 5 imen, 3 državne tvorbe, vendar lahko govorimo o eni muzejski zgodbi. V viharnem vojnem in povojnem času, ko je bil muzej kadrovsko, finančno in tehnično podhranjen, se je izvor številnih muzejskih predmetov zabrisal, zato je raziskovanje zbirke in izvora zbirke zapleten proces. Posvetila sem se pa tudi posavskim izgnancem, ki so morali zapustiti svoje domove. Niso vedeli, kaj jih v izgnanstvu čaka, kaj se bo zgodilo z njimi na tujem in kaj bo z njihovimi domačijami doma v Posavju. Opravila sem številne pogovore z izgnanci o tem, kako so izgnanstvo izkusili kot otroci. Pred kamero sem povabila 3 junake, ki so bili pripravljeni na korak in deliti svoje zgodbe z mano in širšim občinstvom. Najprisrčneje in najtopleje se res zahvaljujem gospodu Jožefu Kerinu iz Lomnega v Krškem, ki ga danes žal ni z nami, potem gospe Ani Hočevar iz Krmelja in pa gospodu Kreačiču iz Velikih Malenic. Na razstavi si boste lahko ogledali, oziroma tudi, mislim, da po mojem govoru bomo pogledali si ta film, si lahko ogledate izseke pogovorov. In sicer gospod Kreačič govori o času pred odhodom v taborišče, gospa Hočevar o času, ki so ga preživeli v taborišču, v njej razhajamo, gospod Kerin pa o prihodu domov in o razmerah, ki so družino pričakale o vrnitvi iz izgnanstva. V prihodnje bomo objavili tudi vse 3 razširjene pogovore, ki jih bo možno videti na kanalu Posavskega muzeja Brežice na spletni platformi YouTube. Za zaključek naj poudarim, da je v času zaostrenih svetovnih razmerij razkrivanje zgodb minulih vojn pomembno, saj kličejo k razmisleku o smiselnosti vojn in razdejanja, ki ga puščajo za sabo in srčno upam, da kličejo k miru in ne nasilju. Naj se na koncu še zahvalim vsem, ki ste dali svoj prispevek k dopolnitvi razstave. Najprej še enkrat mojim 3 izgnancem, ki ste delili z mojo zgodbo, se pravi gospodu Kračiču, gospe Hočevar in pa gospodu Kerinu. Zahvaljujem se tudi snemalcu in montažerju Davorju Lipeju in oblikovalki Darji Malarič. Velika hvala tudi sodelavki, kustosinji, etnologinji Stanki Glogovič za strokovno pomoč in za vso podporo. Zahvala gre tudi vsem mojim zlatim sodelavcem, brez katerih ne bi bilo razstave in nobene razstave ne bi bilo brez njih. Hvala tudi prevajalkama Mateji Žuraj in pa Leji Udovč ter lektorici Mateji Janković-Čurič. In čisto na koncu se pa zahvaljujem še moji direktorci Alenki Černelič-Krošelj za podporo in spodbudo za raziskovanje muzejske zgodovine. Hvala vsem in vam da želim lep dan z nami še naprej. Kako se spomnite tistih dogodkov, preden ste odšli in ko ste odšli? Tisti smo pa otroci, bi rekel, kar opazovali, ko so prišli aprila meseca, so prišli prvi vojaki. Mimo nas gor so se peljali s tanki, avtomobili in tako dalje. Pa smo to otroci gledali, ne. No, čez par mesecev je pa že prišel k nam en vojak, pa je rekel, nas je popisal vse, pa je rekel za staro mamo, da je Hrvatica, da je verjetno ne bilo treba jeti.
Pol je pa ona rekla, ja, kam grejo drugi, grem tudi jaz. In tako smo se pol mi preimenovali, se nisem več Kerjačič pisal, ampak sem se pisal Komočar. Ne, po stari mami, ki drugače nas bili razdvojili, ne. No, in on je to uštimal, da smo tudi, je rekel, si moramo narediti prtljago, kaj bomo vzeli s seboj. Pa so pa ženske mogle rjuho razrezati, pa pršiti, smo mi rekli, na štrozek, ker nismo imeli druga kot to, štrozek na pol prerezali, tisto zašili. On je pa ime, pa naslov napisal, kam bomo šli v Nemčijo. Ne. Rekel pa je, če imate pršič ali pa kaj toga, zakoljte pa mast zalite, ki to vam bo dobro došlo. No in tako sem šel v Brese, jaz pa teta Tončka sva šla v Brese do strica Čatara pa strica Jožeta, da sta prišla za klad, pa so to cel dan pacale pa rihtale, da smo to zrihtali, da smo imeli za seboj. Drugo jutro je prišel pa drug vojak in rekel, zdaj greste pa z menoj, gremo pa, smo rekli, do Kožarove gostilne. Tam so pa avtobusi čakali in seveda nas naložil na avtobus, ali jaz sem pa pri tem dobil bič, gajžlo, mi smo rekli, ne, in sem si naredil pokc. In koliko smo to ženske johale, sem pa tam, jaz sem pa s tistim pokol, ki sem bil vesel, ker im na avtobus, ne. Ja. No in tako smo se pripeljali v Reichenburg. Edino nas je peljal avtobus skozi gor do tistih barak. In pridemo v prvo barako, pec na levo noter za vrate smo dobili mi mesto. Pol pa še druge iz vasi. Še to povedal. Pol je pa ta sosed rekel, jaz bi mogel iti pa na WC. Sem šel pa jaz z njem, so rekli, da naj grem z njem, ki je bil tak sneg, pa dež je padal, ker je bilo to oktobra meseca. In pridemo dol do WC-ja, tam pa ena ženska, majhnega otroka, ali dom majhnega, ena 3-4 leta starega, tudi pripeljala tam. In je verjetno tisti otrok noter pok je hud zakričala, ona najsmela se strašna, pa smo bežali nazaj proti barakam gor. Pridemo do prve barake, ni bilo nobenega noter, naših. On je začel jokati, sem rekel, gremo še naprej. Pa vidimo še eno barako, pridemo do tiste, tudi nobenega naših. Še ta tretjo barako, evo, tam so bile pa spet prazna, so bile pa že naši veni, so že delili tiste svetince za okoli vrata. No in tisto mi dobimo in smo takoj tudi krenili dol, so nas odpeljali na vlak. Vlak nas naložili, ko bilo vse tisto verjetno poštimano, so vrate zaprli na vagonih in tako smo se odpeljali. Pa so pa rekli, da smo se vstavili v Salzburgi, ne. Tako so se starejši pogovarjali, jaz sem pa poslušal, če se kaj dalo, ne. No in tam smo do jutra noter v eni hosti stali, pa je šel pa vlak naprej. In proti jutri smo prišli, bom rekel, v Nemčijo tam, v tisti lager, Geboldehausen se je reklo. Smo šli vsi z vagonov ven, ker je bil pa sneg, pa verjetno led od spodaj, je moja mama pala, pa je dobila pretres možganov. In so jo odpeljali v bolnico v Göttingen. No, naše potovanje je bilo z vlakom do Neresheima. Bili smo v starem samostanu. To je bila velika cerkev, veliki prostori samostana in mi smo dobili eno veliko sobo. V tej sobi je bila nadstropna postelja za 4, nas je bilo pa 5, tako da sva sestra morali spati skupaj. V tem prostoru je oče imel delavnico in z njim je delal en čevljar iz
Bizeljskega, pisal se je Gabron. Ja, se prav spominjam. No in v tem prostoru so se večkrat zbirali pri mojem očetu, ker on je imel tako na sredi te velike sobe, je imel na sredi te velike sobe je imel svoj pankel, se je to reklo, ne, to je čevljarska miza. In k njemu so prihajali ob večerjih prijatelji iz ti sosedje naši in so se pogovarjali ob večerjih o tem, kaj se dogaja. Izmenjavali so si dogodke, mislim, pisma od doma, kar je kdo dobil, kaj se dogaja doma in kako je na fronti. Vem, da so imeli zemljevid in so ga odpirali in so to spremljali, kaj se dogaja. No, ko smo bili v tem taborišču, v tej sobi, smo imeli hrano vsi v skupni kuhinji ven iz te naše sobe. To je bila skupna kuhinja in smo imeli hrano, veliko zelja in kolerabe se spominjam. Margarino se spominjam. No, in otroci smo hodili v vrtec. Moja vzgojiteljica prva je bila tante Hilde, se je imenovala. In ko je šlo že proti koncu vojne, je ta tante Hilde morala na fronto. In je potem prišla ena druga vzgojiteljica in ta je bila malo starejša, tako da nas je ona imela potem do konca vojne. No, ko pa je bil konec vojne, sva pa enkrat z eno prijateljico, to je mama bila Vilija Resnika, najbrž ga poznate, mama Vilija Resnika, med dve sva enkrat rekli, da ne greva v vrtec. In so šli potepati. Oče moj, ki je bil doma zmeraj, je pa zmeraj spremljal, kdaj točno moram priti iz vrtca, ne. To je bila vojna, to je se lahko zgodilo karkoli. In takrat, ko so se pa medve potepali, sva pa zamudili, nisva prav čas prišli. Očeta je zelo skrbelo, kaj je. In se spomnim, da me je kaznoval tako, da sem morala v kotu stati do večera, ko je prišla mama. Ona je hodila pa k kmetom na delo. In to je bila res edina kazen, ki se spominjam od mojega očeta. In je veljala, ker sem ga ubogala in nisem nikoli več kaj takega napravila. No, mama je hodila k kmetom na delo in včasih je tudi prinesla kaj za jesti, tako da smo imeli tudi ob večerjih še kakšen priboljšek. No, spominjam se, moj brat in sestra, jaz sem hodila v vrtec, brat in sestra pa sta hodila v šolo. Učil je slovenski izgnanec, ta iz Hinc je bil doma, imenoval se je Mirt Rudi, on je bil po poklicu trgovec, ampak je znal nemško in je potem učil naše otroke v nemški šoli. Nemščino so morali se učiti. No in ko so bili stari 14 let, takoj ko so bili stari 14 let, so morali zapustiti šolo in se zaposliti. In ko je bila moja sestra 15. aprila 1943, 29-letnica je bila, ko je bila stara 14 let, je morala zapustiti šolo in je šla za služkinjo v mesto, v Neresheim, k nekemu električarju, imenoval se je Majer. In ona je hodila za služkinjo tja, popoldne pa še na zelenjavni vrt nekam v eno vrtnarijo. No,
ta družina Majer ni imela otrok. In zato sem jaz večkrat s svojo sestro šla k njim, ker so spoštovali otroke in so lepo z mano ravnali. In spominjam se velike noči. In takrat mi je ta gospa Majerjeva rekla, da ne iščem pirhe. In sem iskala pirhe vse povsod in takole pod nekimi stopnicami sem jih našla. Da se spominjam tega dogodka, da sem se srečala s pirhi, ki so jih našla. No, sestra je potem ves čas do konca vojne delala na tem področju. Brat pa je hodil do konca v šolo. Še kakšen takšen spomin poseben z teh let prvih? Pa so je bilo pa v tej zbirni lager, Bamberg smo se pol odpeljali. Skojnam, vem, da tam nekje ne more tako daleč biti od tega kraja. Smo pa tam čakali na transport, ne. Pa smo se pa domov peljali, ne. Tega se spomnite že, ne? Ja. Koliko časa je to trajalo? Ja, do Jesenic 2 dni. Pa tukaj pa tudi 2 dni. Od Jesenic do Sevnica. Aha. Ste se veselili domov jeti? To je oče rekel. Če bi pri nas bil materji gat, mi ne bi nikoli prišli sem. Smo prišli na Jesenice, tisto vriskanje pa to bilo. Je rekla mama, pa smo prišli spet hudičemo roke. Mama si je želela ostati v Nemčiji, Ja. ne? Mama si je želela to. Oče si je želel pa domov, ne? Oče je pa sam vinograd, Šmarnica ga je vlekla, ne. On je bil med 2-krat tukaj doma. V času Ja, izgnanstva. ja. Kako? Ob kakšnih priložnostih je Šel bil je doma? gledati, če je vinograd obdelan. Ampak je dobil dovoljenje za... To bo dovoljenje, vse normalno. Ja, ko smo pa šli domov, smo šli, mama pa tam naš, sestra pa jaz smo šli peš gor. In smo tam, ko imam zdaj hišo, je bil take 2 čerešnice, med tistim čerešnjem 2 je bil pa en veliki pes. Pa malo zalajal, pa je rekla mama, tam je še neki košček kruha, dajmo. Smo ti zdal in smo bila kamarata. To je bil od Kočevarjev. Kaj se je zgodilo pravzaprav s temi Kočevarji? Bile so različne govorice, ne? Ja, jaz to bom povedal, kaj sem slišal. Kaj ste slišali, ja? In tam Žakar, ko je bil tukaj doma, tam v Reichenburg je hodil in mu je ena gospa karte dala, vse je bil tak muhast, ne. Je rekel, da je točno je bilo konca aprila ali začetek maja. Je rekel, da je bilo tako kričanje po upitju, je rekel, 2 dni sem se skril tam v Vrhuljah, tam je ena ajdovska jama, je rekel, jaz to nisem mogel poslušati, jaz sem se tam skril 2 dni. Kaj je bilo? Pa smo pa to, zdaj, eni so rekli, da so šli, eni ne. V glavnem, ko so se prej skrivali, niso šli v nemško vojsko, ne k partizanom, so jih pospravili. V času, ko ste bili vi v izgnanstvu, Ja, so tudi na drugih domačijah v Posavju živeli kočevski Nemci, Kočevarji. Tako je bilo tudi na vaši domačiji. ja. Ko ste prišli domov, so bile različne govorice o tem, kaj se je dogajalo z njimi.
Kakšne govorice so bile, oziroma kaj se je predvidevalo, da se je zgodilo s temi kočevarji, ki so živeli pri vas doma? Jaz, kar sem povedal, to sem zvedel, ampak o tem se ni veliko govorilo. Vam tako povem. To je tabu tema. Zato, ker so tisti dejavniki, ko so to izpeljali, to so živeli med nam. To se ni smel govoriti. Lahko je takrat kar po noči zmanjkalo. Bili so pobiti doma, v glavnem. Kako je izgledalo doma, ko ste prišli? Kak imate prvi spomin na dom? Ja, nič ni bilo. Nobene šipe v oknah ni bilo, nobene kljuke v vratih. Nič ni bilo. Kaj pa njive? Njive je bilo vse posejano. In pa takrat so mogli žeti, pa je en partizan to merko zraven in potem so to oni odpeljali, to žeto. Nič nam ostalo. Tako, to so bili trije pogledi, ne, od izgnanstva do življenja v izgnanstvu, po vrnitvi, seveda širše in vse več, kar ste povedali. Velika hvala, bo malo na voljo tudi na YouTube kanalu. Ta delček pa kaže, ne, to veliko razsežnost takih vojn in tega. Ne. Tako da res velika hvala vsem trem. Bi rada povabila gospoda Milana Krejančiča, da pridete k meni, da vas vidijo, ne? In da vam rečemo res velika hvala, ker ste si vzeli toliko časa in sodelovali z nami. In zdaj bo malo še tista dolgi film, ne? Da boste rekli, to je bilo čisto kratko, ne ste bili dolgo pri nas. Ja, tako da, velika hvala. Vsi bolj skrbeti o izgovornem, tudi krasnih zgodb in predmetov, tako da jaz res upam, da nam bo to uspelo. Zdaj, če javno rečemo, da nam bo, potem tudi to drži in veljavno. Tako da res hvala lepa, gospoda Terina ni. Ne? Ja. Je pa kdo iz sorodstva mogoče Teresa hčerka, da takrat pripeljala? Pa zdaj ne vidim, da je ne, mislim. Ni, ne? To hvala lepa, pa prosim, da počakajte še. Pa prosim še Mišo, Mihajlo Tomačič, da še... Da se prideš fotografirati. Vse tukaj je kar nekaj kolegov mozalcev, vsi vemo, kako težko je pa izluščiti za publiko, ne tisto. Ampak vse bo še daljša zgodba in res velika hvala. Hvala tudi vaši družini, pa da bo oni še večkrat nas prišli pogledati, ne, tudi na filmu, ne, da. Ja. Tako, imamo v redu. Hvala lepa. Zdaj pa še ta drugi del naše dopolnitve, ki drugi del je pa z svojimi raziskavami sooblikovala in tudi pač zgodbami naša draga kolegica doktorica Ivanka Počkar. Daljše zgodbe oziroma daljše zapisi so v tej knjižici, ki je na voljo na razstavi, danes imate. Krajše sem pa naredila jaz, tiste ta grozen del, ko je treba krajšati. Zato imam tudi to čast, da samo nekratko povem, predvsem pa bom povedala to vsebino skozi zahvale in skozi to pot. Začeli sva zgodbo družine Urek, Antona Ureka, harmonika, in Ivanka je napisala, da je bila to harmonika, ki se ni dala ponemčiti. Tako da res hvala družini Urek, da je delila
to svojo zgodbo, predvsem pa hvala vašemu očetu in stricu, ki je to harmoniko že vrsto let nazaj podaril našemu muzeju, pa ni imela še takrat pravega mesta, oziroma je bila že na razstavi, zdaj pa dobila eno drugo mesto. Pa prosim, da je Bojan, tebe in gospoda Franca, sem si prav zapomnila, ker en del seveda je povezan tudi z domom te družine na Bizelskem, tako da če ne bi bilo obeh bratrancev, ne bi bila harmonika, pa še marsikaj pri nas. Tako da vas zelo lepo prosim, pa se vam zahvali samo s cvetom, pa boste potem na razstavi pa videla, kako smo zdaj to pripravili. Tako, pa če lahko kar pridete. Tako, potem smo odkrili, nekaj počakali bomo, da se bomo skupaj fotografirali. To za slavo je to. Pa tudi za spodbudo, kako v bistvu lahko predmet čisto novo zaživi. Gospod Jože Sumrak je bil gospod iz Brežic, ki je pisal dnevnik in njegova hčerka nam je posodila tudi en krasen predmet, ampak vidim, da ni vlaške, bomo ji pa drugič se zahvalili. Pisal je dnevnik v izdanstvu, tako da tudi zelo zanimiva zgodba. Potem pa smo hvaležni, da je z nami gospa Irena, rojena Komočar, Bom pogledala, kako se piše direktno. Komočar, ja. A še? Nazaj. Nazaj, aha. Gospa Irena Komočar, predstavljamo zgodbo njene matere in nekega velikega prijateljstva, res velikega prijateljstva od otroških let, se pravi te mlade gospodične, ki je ostala doma z družino in s tistimi, ki so prišli s Kočevarji, in gospa Anica je žal umrla maja, ampak ves čas sodelovala z Ivanko, te pa prosim gospo Ireno, tudi da simbol, da prevzame na naše zahvale. Mi smo na posvetu tudi dali zavezo, da bo Anja Molic pripravila ta posnetek, da jo bomo lahko tudi dali, ker imamo možnost dati na razstavo tudi še druge posnetke. Potem imamo družino Jošt iz Kompol, tam mislim, da tudi ni nobenega, Ivanka, se pravi, ki so pravljali res služensko delo v Nemčiji, potem tudi pripovedovali. Potem pa ne moremo imeti seveda gospoda Josipa Dornika, mlajšega, ki je za Brežičane, dobro veste, ki je bil fotobavec, in tam so oni prišli in potem se je tudi ta zgodba nadaljevala na različne načine. Imamo pa tukaj našo drago podpornico muzeja, gospod Jožico Šavrič, ki nam je posodila violino. Violino, ki je prišla z Dorniki, potem bila pri Bavčevi, bila pri Cvetki Radanovič in v bistvu je zdaj v rokah vnuki in gospe Šavričeve. Gospod Šavrič, velika hvala, pridite, da se vam vsaj malo zahvalim. Dobro pridite. Hvala lepa, res lepo od vas. No, bomo pa še to, zdaj bomo še, kaj počakajte, da bomo vsi na fotografiji, ker je tako pomembno, da bomo skupaj fotografijo. In potem seveda o nemškem duhovniku med slovenskimi znanci nam je nekako zgodbo razkrila Milja Baškovčki, smo si zahvali že med odmorom, ker je morala iti na trgatov, pa je rekel, da mogoče pride nazaj. Pa potem seveda ste spoznali gospoda Johna Čintla, ki je z Drčevic prišel veliko mrašal v avstrijski gradec in na Florido. In imam zdaj zanimivo informacijo, da nam je poslal svojo odposlanko, gospod Alenko Auersperger, pa bomo vam dali rožico, tako da bo, kot da je za njega, mogoče poznate pisateljica, res izjemna gospa, je bila danes z nami, pa vas lepo vabim, ker ste prijatelji.
na razstavi. En poseben predmet pa je že prišel prej k nam z Velikega Mraševega in je tudi gospod Čimpel nam pomagal ugotoviti, kdo je bil ta kovač, Ivan Zbašnik. Ta plinsko-varilni rezalni kompleks s celim sistemom z manometri je bilo to orodje, ki ga je pa v muzeju že nekaj časa podaril Franc Černelič, moj oče, moj strata je pa to uporabljal, pa ti tudi, kaj? Ja, to je tudi tebi, ko prenesel si ravno predmet, se ti tudi lepo zahvaljujemo. Ta predmet pa ima tudi svoje mesto na naši razstavi. On je danes glavni. Zdaj pa dajmo skupaj, Ivanka, če tebe rabimo. Ja. Aha, ni prav? Dobro, moramo iti pa zelo dobro. Ja, bolj na levo, gdje še ne. Še bolj. Pa ni treba tako steno vsega. Ivanka, najlepša hvala za vse tvoje delo, da se da še lahko nekaj prešliče. Je bolj oranžen, tako da ne. Ta šopek pa je seveda za naš oblikovalko Darja Malarič, ki z nami dela te zanimive dopolnitve v našo stalno razstavo in se tudi zelo poglobi, oblikovala knjižico povzetkov, tako da Darja, velika hvala. Še bolj skupaj? Malce, če je bolj še malo? Ja. Tako. Tako, ja. Super. Hvala lepa. Zdaj pa še malo potrpite, bomo povabili nazaj naše goste oziroma naše pričevalce, pa bomo povabili še vse, ki so bili danes referenti, se pravi pa še rožice imamo za naše referente. Pa bomo pa naredili res skupinsko sliko prav. Malo potrebite za slavo in čas, pa da bomo potem čez 20 let lahko to fotografijo dali na kakšno razstavo. Zato se to naredi. Evo. Se pravi, dr. Mitja Ferec je moral žal iti, pa potem sta z nami Ivanka in Žigor. Naslednji je bil kdo? Monika, ki si že bila potem. Ne vem, Monika Kokar, Počevar. Nisem bila še sicer. Ti si bila referentka. Vlako. Hvala ti. Vi tri je tudi različna. Živa, ti si bila naslednja, se pravičujem, nisem se prav. Kar pridite, da bomo potem to razvojili. Hvala lepa, da se nam to vse razkrila. Potem pa imamo naša dva draga kolega iz zavoda. Davaj z vami, če Damjan Kopelar. Hvala lepa. Anja, pridi. Hvala lepa. Pridi. Hvala lepa. Naša draga kolegica Stanka, pridi Stanka, ki si tudi pomagala. Pa seveda še vsi naši trije restauratorji, cela ekipa pomaga, vsi smo zelo pomembni, čisto zelo pomembni, ampak naši trije restauratorji, Miles Klemenšek, Mikar Šterar in profesor Žižanšek.
Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa. Da so predmeti tako, kot so. Še polno, še cela ekipa naših sodelavcev, zadaj nekaj boste spoznali od zdaj. Vsi so zelo pomembni, ampak mogoče smo zdaj izpostavili teh par. A bo to v redu? Zdaj nas je skoraj več, ja. Se gremo v dve vrsti fotografij, ali gre? Gre? Je? Aha. Ni še malo pozirano? Še malo? Za slavo? V Posavskem muzeju Brežice smo pripravili dopolnitev stalne razstave pod 9 zastavami Posavje 1900-1990. Letos na temo kočevarjev in izgnancev. Moj del dopolnitve obsega pogovore z izgnanci, ki smo jih posneli in jih je mogoče videti na televiziji. Ter drugi del pa je povezan z zgodovino muzeja in začetkom muzeja in pa z vojnim dogajanjem, kajti vojna vihra je svoje lovke dobila tudi muzejsko ustanovo v Krškem sicer, ki je naš predhodnik. Leta 1940 je bil ustanovljen prvi muzej v Krškem, ki je deloval tudi med drugo svetovno vojno in je med drugim obsegal tudi zbirko, ki so jo seboj pripeljali v Posavje kočevarji, etnografsko zbirko, ki je bila del že takratne postavitve.